Z letošnjim šolskim letom se bo od nas poslovil dolgoletni ravnatelj gospod Igor Hostnik. Pred mikrofon ga je povabila Neža Brinovec. Gospod ravnatelj, najlepša hvala, da ste si vzeli čas za intervju v naši oddaji. Vem, da ste ravnatelj naše šole že dolgo časa. Moja starejša brata in starejša sestra sta mi govorila, da ste bili ravnatelj že, ko so oni hodili na osnovno šolo. Koliko časa ste torej že ravnatelj? Ja, ravnatelj sem, teče 15. leto. Torej, čez nekaj dni bo minilo 15 let, ker upravljam to funkcijo. Vrnite se nazaj v čas. Kako ste bili v mojih, ko ste bili v mojih letih? Kakšni ste bili v otroštvu? Kako bi se opisali? Zvedav, precej razigran, da se me je bilo videti na vseh drevesih hkrati. Potem v malce kasnejšem obdobju sem se zgubil v knjigah, kar mi je bilo veliko veselje, predvsem to v zdajšnjem, lahko rečemo, drugem triletju sem prebral na stotine knjig, tako da so doma ugotavljali, da z mano ni nič, ne, zato, ker ko sem nekam izginil, je šla z mano neka knjiga, ne, in tako naprej, dokler nisem zadostil tistim svojim literarnim potrebam. No, tako potem se pa zadeva še z drugimi stvarmi začela ukvarjati. V glavnem sem bil pa zelo, zelo zvedav, tako vsi pravijo. Ne. Torej, vse sem moral preizkusiti, vse sem moral ugotoviti, kako deluje, zakaj je kakšna stvar, tako da marsikdo je imel zaradi tega z mano tudi težave. Šola vam najbrž ni predstavljala velikih težav. Kateri je bil vaš najlepši predmet in kateri najmanj? Ja, šola mi res ni kazala kakšnih težav, tako osnovna šola kot srednja šola in kasneje študij. Moram priznati, da sem bil ves čas za sami špici, torej med najuspešnejšimi. Ne? Zdaj, ker se predmetov tiče, imam vedno veliko veselje z naravoslovjem in naravoslovnimi predmeti, tako v osnovni šoli kot srednji šoli in tudi potem med samim študijem. Ne? Drugače je pa tako, zelo rad, ker je pa druga stvar, imam pa tudi druga področja, ne govorimo o predmetih, ampak kamorkoli pridem, me zanima vse, ne, kako deluje, kako je izgledalo, zgodovina tistega, kakšni so ljudje, kaj se dogaja okrog posameznih področji in tako. Ne. Tako da jaz mislim, da v enem samem predmetu je težko govoriti. Ne. No, če pa vprašaš za predmet, potem je pa fizika. Ne. Torej, fizika je pač zakon. Preden ste postali ravnatelj, ste učili fiziko. Kdaj in zakaj ste se odločili za poklic učitelja? Ja, to je pa, fizika je pa zanimiva. Zanimiva je zaradi tega, ker sem se je lotil zaradi tega, ker moram po pravici povedati, tako v osnovni šoli kot v srednji šoli nisem dobil dovolj odgovorov na tisto, kar me je zanimalo na tem področju. In sem rekel, ta zadeva pa ne more biti tako. In sem se dejansko veliko ukvarjal s to zadevo sam od sebe, zaradi tega, ker so me v bistvu učitelji, ki so mi poučevali fiziko, zadevo poskušali na nek način predstaviti na tak način kot matematiko ali pa lahko rečemo svetu pismo, ampak fizika ni taka. Fizika pojasnjuje naravne pojave, išče ozadja dogodkov, ta del mi je pa manjkal. In potem, ko sem se te zadeve lotil, me je pač prevzela. Ste učili le na naši šoli ali še kje druge? Ja, kar se tiče osnovne šole, sem učil samo na naši šoli, ves čas, to se pravi, zdaj mineva 40. leto, kar sem tukaj. Poleg tega sem pa poučeval fiziko na gimnaziji Litija. Sem se pa ukvarjal z fiziko in tehniko tudi na drugih področjih. Ne? Torej, v kurikularni prenovi, torej v 90. letih, sem sodeloval pri prenovi različnih predmetov, tako tehnike, fizike, največ pa na celem področju naravoslovja. V tem obdobju sem seveda tudi druga strokovna sodelovanja imel, med drugim imam tudi, sem torej avtor učbenikov, učbeniških gradiv, metodičnih navodil in drugih, torej predvsem z področja naravoslovja. Ne?
Tako da tukaj je to, pa tudi ravno v tem trenutku se tudi ukvarjam z drugim področjem in sicer z kurikularno prenovo, ker sem član kurikularnega sveta. Torej, področje izobraževanja in vzgoje je ves čas en del mojega življenja in želim tukaj res dati nek svoj prispevek, tako da, boste torej, učenci, da bojo otroci resnično lahko pridobili tisto, kar je največ možno, na najboljši način seveda. Zakaj ste se odločili, da prevzamete mesto ravnatelja? Kaj vas je pri tem vodilo? Predvsem želja, da bi vplival, na kompletno dogajanje na šoli, ne samo na svojem predmetnem področju. Moram po pravici povedati, da sem se težko odločil za to, ker sem zelo rad učil. Se verjetno si porajtala tudi, ko sem bil v razredu, to je poseben užitek. Ne? Ampak občutek, da bi lahko na nek način omogočil ali pa organiziral, pripravil tudi drugačne pogoje za delo drugim, me je pa pripeljalo do tega, pač v nekem trenutku, ko vidiš, kakšni so pogoji, se moraš odločiti. In sem ugotovil, da bi verjetno na tak način dal lahko največji prispevek tudi okolju, ne samo učencem. Ne. Ste se dobro ujeli z učenci in učitelji? To je pa relativno, veš, zaradi tega, ker učenec pa učitelj je lepo, če sodelujeta. Ne. Kljub temu je pa tukaj različna odgovornost učitelja in učenca. Učitelj ima določeno odgovornost do učencev, bistveno večjo odgovornost ima, kot pa si učenci predstavljajo. Zaradi tega, ker delo v šoli je za učenca, torej za otroka, za vsakega človeka v razvoju tako pomembno in težko je tako na nek način dopovedati otroku, da je zdaj imaš čas, zdaj je priložnost, nikoli več ne boš imel ne zapraviti, ne, na tak način. In ta pozicija, ki jo imamo, včasih pripelje do tega, da prihaja do morda kakšnih navzkrižij. Zdaj, če smo pošteni, občutek imam, da smo se z učenci dobro razumeli. Ne? Predvsem je zelo dobro sedlo tisto izkušnjstveno učenje, kjer so bile neposredne izkušnje o posameznih zakonitostih, poskusih in tako naprej. Po drugi strani imam pa občutek, da seveda zadeva bi lahko bila boljša. Ne? Bi lahko bila boljša. Marsikdaj je prišlo do kakšne zadrege, ampak jaz mislim, da nikoli tako, da bi bilo kaj narobe. No, tako. Kdo se lahko postane ravnatelj? Iz kakšnega testa mora biti? Samo dober učitelj ne pomeni, da lahko postaneš ravnatelj, zaradi tega, ker naenkrat odgovarjaš za delo in dejavnost celega kupa ljudi. Ne? Ker naenkrat imaš kup sodelavcev, ki imajo svoje poglede na stvari, Po drugi strani imaš seveda tudi okolje, v katerem delaš, ki ima tudi svoje poglede na stvari. In zadeva je potem taka, da je dejansko potrebno med vsemi temi dejavniki poiskati pot, tako da dejansko imate učenci največ od tega, kakorkoli se zasukamo šole zaradi učencev. Ne? In tukaj včasih pride do tega, da se ne razumeš z enim, potem se ne razumeš z drugim, ampak končen rezultat je pa to, torej bistveno je, da se naredi napredek, da se kvalitetno zadeve izvajajo in da potem, ko gre učenec naprej v šole, ko učenec živi, pa ko se šole spomen, pa ko mu je šola pripravila take osnove, ki jih potrebuje, ne? Je pa to veliko zadoščenje in mislim, da je karkoli se dogaja, karkoli se zgodi, zelo vsak trenutek pomemben. Ne? Tudi, če pride do kakšnega konflikta, je pomembno, kaj iz tega konflikta vsi skupaj potegnemo. Ne, ne tisto, kdo bo užaljen, pa kdo misli, da ima prav, pa kdo misli, da ima narobe. Ne? Kako vam je bilo delati na šoli? Je bilo zelo zahtevno?
Ja, mislim, da je kar zahtevno. Torej, šola taka, kot je naša, ni enostavna. Enostavna ni zaradi tega, ker imamo prvič precej široko dejavnost. Torej, mi otroka dobimo od drugega leta starosti oziroma po prvem letu starosti in ga 15-letnega oddamo naprej v življenje. In tukaj so seveda delo na področju predšolske vzgoje je nekaj drugega kot delo v prvem triletju, pa drugem triletju. Poleg tega imamo specifiko to, da imamo tudi majhno število učencev, pa še to na dveh šolah. Ne? To je zadeva spet posebna. Ne? Potem posebnost je to, da ste tudi vi učenci dejansko razseljeni po celem šolskem okolišu. Ne vem, če veš, ampak naš šolski okoliš je 96 kvadratnih kilometrov. To pomeni, da je naš šolski okoliš večji od polovice slovenskih občin. Ne? In če pogledamo, recimo, kakšne so te družabne potrebe, družabne se mislo, recimo vrst učencev, ki živite nekje na svojem koncu, nimate vrstnikov, zelo redko imate stike z vrstniki, ne? Ko se pripeljete do šole, 50 minut potrebujejo nekateri, da se pripeljajo do šole, pa da lahko potem normalno delajo. To je čisto drugačna razmera, kot pa tam, kjer so otroci na kupu, kjer imaš z vrstnikom stik vsak trenutek. Ne? In to so čisto posebne razmere in tudi posebne pogoje dela potrebujejo take okoliščine. Ne? O tem, da obstaja seveda tudi lokalno okolje, ki ima spet svoje potrebe, veliko krat je potrebno za kak dogodek ali pa da se karkoli dogaja v kraju, tudi morda kakšno kost vrčiti včasih, a ne? Treba je posodelovati, kjer morda v kakšnem drugem okolju ne bi bilo potrebno in to so stvari, ki so res, res posebne. A ne? Jaz mislim, da je naša šola pa naš šolski okoliš res nekaj posebnega in da se splača narediti vse, kar smo naredili, ne? Pa kar še boste. Kateri dogodek vam bo najbolj ostal v spominu? Kateri dogodek? Ne, posameznega dogodka pa ni tazga. No, tudi če je včasih občutek, da je tudi tisto, kar je ta glavno v življenju, potem, ko se ti vse dogodki nanizajo, se med sabo prekrivajo in je v tem trenutku enega opredeliti za tazga kot recimo glavnega, ne, težko reči. Ne. Je pa razlika seveda, če govorimo o profesionalnem delu, pa o osebnem delu, pa tako. Ne. Tako da jaz lahko rečem, da je kar celo življenje lepo in jaz si želim, da bi šlo tako naprej, ne? Da bi se dogajali, pa da bi imeli seveda ves čas neke pozitivne izplene na konc. Ne? Če dovolite, bi vam za konec zastavila še nekaj osebnih vprašanj. Kaj radi počnete v prostem času? Prosti čas je seveda zadeva že kar nekaj desetletij taka, da se težko o njem pogovarjam. Kljub temu pa imam torej čas, ko nisem v službi, ne? In v tistem času lahko rad počnem marsikaj. Tako imam, je moje največje veselje obdelava lesa, torej mizarim, torej vse svoje pohištvo pri sebi in pri obeh otrocih sem naredil sam, vključno stavbno pohištvo, notranje pohištvo in vse ostalo. Ne? Izključno iz lesa, ne iz kakšnih ivernih plošč ali kaj podobnega. Ne? Potem vinogradništvo, potem sadjarstvo, potem sami pridelujemo zelenjavo. Največje veselje mi je pa seveda malo pogledati tudi v svet. In jaz zelo veliko veselje mi je potovanje, ko greš v neko novo okolje, spoznaš nove ljudi, nove navade, nove stvari in ko spoznavaš nekaj novega v glavnem, ne? Tako da v bistvu potovanja z avtodomom so zame ena taka, en odmik, lahko rečem. Ne? Imate kakšno doma žival doma? Ja, imamo, mačke. Dva smo imeli, en se je pa pri nas sam odločil, da bo živel, pa smo se strinjali, pa normalno delujemo. Imamo že 16 let stare mačke imamo, pa eno mlado, dve leti staro. Kaj boste sedaj počeli, ko odhajate? S čim se boste ukvarjali? Prvič jaz ne odhajam. Ne? V odhajanju sem ves čas, pa vedno znova pridem nazaj.
tukaj, kjer sem doma. Ne? Zdaj učel bom iz šole, zaradi tega, ker bom pač zaključil z delom tukaj. Počel bom pa vse tisto, kar sva prej se pogovarjala. Ne? Pa morda se bom malce več lahko ukvarjal z svojimi potomci. Ne? Pa morda bo še kakšno potovanje več, pa morda bo kakšen večji užitek v kakšnem izdelku, pa morda v tem, da bom kdaj poklepetoval z vami, ko vas bom srečal, pa bom kakšen tak prijeten vtis poskušal še obuditi. Ne? Najlepša hvala za vaš čas. V imenu učencev naše šole se vam zahvaljujem za vaše delo in trud ter vam želim vse dobro. Hvala enako. Tudi jaz vam zahvaljujem za to, kar ste si naredili v tem trenutku do sedaj. Želim, da bi pridobili še bistveno več stvari, da bi v svojem razvoju bolj uživali in da bi morda si pustili sem pa tja kakšno zadevo tudi na tako usmerit. Tako da, ker mi imamo veliko željo pomagati pa narediti en napredek. Škoda je zaradi tega, ker se v bistvu zaradi posameznih trenutkov, za katere mislimo, da so nepotrebni, zadeve malce zakomplicirajo. Ne? Tako da jaz vam želim tudi torej velike dosežke, tako v šoli kot drugače, pa da bi dosegli v življenju tisto, kar si želite in kar zaslužite. Upam, da je to enako. Hvala lepa.